naša inovacija, motor za električno kolo, je tiha, kompaktna in zanesljiva. Naš motor je namenjen zelo širokemu krogu uporabnikov, od urbanih kolesarjev do športnih rekreativcev. Motor je zelo kompaktnih dimenzij in ne izstopa pri uporabi električnega kolesa. Problem, ki ga s to inovacijo rešujemo, je, da smo naredili majhen motor, ki ne uporablja zobniških sistemov, ki so velikokrat razlog za prezgodno odpoved teh motorjev. To smo naredili tako, da smo uporabili inovativne tehnološke principe pri navijanju tega motorja, ki so nam omogočili izredno kompaktno zgradbo tega motorja in majhno maso. Ustvarjamo zeleno gibanje.